Lep pozdrav, dragi mladi upi. Lepo pozdravljeni na ustanovitvenem zboru članov podmladka LMŠ, ki ga skladno z 12. členom statuta stranke LMŠ sestavljate mladi med 18. in 30. letom. Zaradi vsem znanih razlogov je žal današnje srečanje izvedeno nadaljavo preko Zooma, a teh stvari smo se v tem dobrem letu in pol že do dobra navadili in nam niso več tuje, zato verjamem, da bo današnji zbor potekal tako, kot mora, če tudi ne uživo. Med nami prav lepo in z veseljem pozdravljam predsednika stranke Liste Marjana Šarca, gospoda Marjana Šarca, poslanke in poslance državnega zbora iz naše stranke, predstavnike lokalnih odborov in seveda vas, mlade članice in člani, ki ste naši upi prihodnosti. Ustvarjalnost, prihodnost in ideje. Upi, kratica, ki nam daje velik up za prihodnost ne samo naše stranke, pač pa prihodnost naše Slovenije. Vsem je dobro znano, da je naša stranka začela delovati najprej na lokalnem nivoju. Iz Kamnika smo na to prišli preko predsedniških in državnozborskih volitev tudi na državno raven. Poleg 14 poslancev pa imamo danes tudi 2 evropska poslanca. Stranka LMŠ ni bila nikdar stranka enega človeka. S tem, ko dajemo nove priložnosti vam mladim, pa dokazujemo, da smo vedno večji in se razvijamo. Prav je, da nas na začetku pozdravi tudi naš predsednik, zato ga vljudno vabim k nagovoru. Gospod Marjan Šarec, izvolite. Drage prijateljice, dragi prijatelji, dragi mladi in vsi, ki čutite, dihate in mislite z našo stranko. V veliko veselje in čast mi je, da vas lahko danes pozdravim na tem digitalnem ustanovnem kongresu podmladka stranke LMŠ. Vsaka stranka potrebuje izkušnje starejših, potrebuje pa tudi zagnanost mladih. Ko se to dvoje združi v celoto, potem je lahko stranka ali pa tudi katera druga organizacija uspešna. Če vsak tišči samo na svojo stran, potem pa uspeha ni. Mi smo od ustanovitve stranke pa do danes dokazali, da znamo delati skupaj, predvsem pa, da znamo delati. In uspehi naše stranke se so vidni in se lahko tudi merijo. 14 poslancev državnega zbora vsak dan znova dokazuje, da so več kot upravičili zaupanje ljudi, ki so jim izkazali zaupanje na volitvah. Oba evropska poslanca tudi vsak dan znova dokazujeta, da je naša stranka usmerjena tudi v zunanjo politiko in tudi dejavna na področju evropske politike. Kajti ni vseeno, katera stališča zagovarjamo in ni vseeno, kako se odzivamo v določenih situacijah, predvsem pa, kaj načrtujemo za prihodnost. Naša stranka je tudi članica evropske družine ALDE in ta povezava nam je odprla tudi nova obzorja. Družina ALDE združuje različno misleče ljudi in v tej družini nikoli niso vsi mislili enako, nikoli niso vsi mislili samo z eno glavo, ampak smo se vedno držali rekla, da več glav več ve. In tako je tudi v naši stranki. In tako delujemo tudi na slovenskem političnem prostoru.
dopuščamo vedno različna mnenja, dopuščamo različne ideje, a na koncu se poenotimo in delujemo kot ena celota. Vaš današnji kongres je izjemnega pomena. Dolgo smo ga pričakovali in se ga tudi veselili. In današnji kongres bo pomemben mejnik v življenju in delovanju naše stranke. Kajti brez vas je bilo dolgočasno. Verjamem pa, da odslej naprej bodo ideje in vsa mladostna energija, da bodo vsak dan bolj kipele in da bomo tudi na prihajajočih državnozborskih volitvah to skupno energijo, to skupno celoto uspeli tudi povezati in prepričati tudi ljudi, da nam bodo dali svoj glas. Zato je podmladek stranke LMŠ, ki smo ga poimenovali UPI, kajti res polagamo velike upe v vas, polagamo upe v ustvarjalnost, v prihodnost in predvsem vaše ideje in verjamem, da nam bo skupaj uspelo. Že vnaprej vam čestitam vsem, ki boste danes izvoljeni, želim uspešno delo, želim dobro sodelovanje s stranko kot celoto, želim veliko energije, volje in veliko tudi norih, odbitih idej, kajti nobena ideja ni tako nora, da je ne bi veljalo poskusiti. In zagotovo, če nisi poskusil, tudi ne veš, če bo nekaj uspelo. Zato vam želim veliko poguma. Nikoli se ne sprašujte, ali je neka ideja dobra, ali bo uspela, ali je sploh jo potrebno izpostaviti. Če imate ideje, če imate pogum, samo naprej. Nikoli nazaj, vedno naprej v prihodnost, kajti v vas je prihodnost in na vas računamo, da bomo skupaj kot stranka uspeli najprej na volitvah, potem pa se razvijali še naprej. Uspešno delo želim. Hvala lepa. Najprej en lep pozdrav vsem iz moje domače pisarne v Ljubljani. Upam, da ste vsi zdravi in da ste vsi v redu. Na mladih svet stoji, ta rek ste, verjamem, da slišali že neštetokrat in ga v bistvu slišite vedno znova. Ampak v realnosti je pa tako, da ta svet še vedno stoji predvsem, če ne celo izključno, marsikje izključno, na starejših. Ne rečem, da to ni prav, da so zraven, ker seveda tudi izkušnje starejših štejejo, ampak vsaj toliko šteje tudi vaša zagnanost in vaša energija. In zato ni prav, da se vas držijo tabuji o neizkušnjah in nevednosti, približno tako nekako, kot se stric skopušnik drži tistih svojih sekinčkov, če se ga spomnite. Mislim, da se ga. Skratka, ti očitki so res neupravičeni in verjamem, da ste vi tukaj, kjer ste z nami, zato, ker se na te očitke ne ozirate in tako je tudi prav. Zato, ker brez naslednje generacije mi ne moremo govoriti o naslednji generaciji. In vaš glas mora biti slišan med prvimi. Ne samo slišan, ampak uslišan. In odlična priložnost za to je LMŠ, kjer nam ni vseeno za mlade. Odlična priložnost tako za delo na nacionalnem kot na evropskem parketu. Odlična priložnost bo tudi zagotovo projekt o konferenci o prihodnosti Evrope. Potem so tukaj tako digitalne kot zelene prioritete, skratka dela pred nami je res ogromno in zato me zelo veseli, da ste z nami, da bomo skupaj v tem, zato ker je prihodnost v rokah mladih, ampak jo moramo zagrabiti. Spoštovane kolegice in spoštovani kolegi, razveselila me je novica, da ste se odločili organizirati svoj podmladek.
Aktivna participacija mladih v trenutnih časih je še toliko bolj pomembna. Čas je, da mladi pri nas spremenimo kurs politike, ki bo dalo več omembe vrednih reform za mlade in ki bo veliko bolj produktivnejše. Pomembno je tudi zato, ker se bližamo enim najbolj pomembnih volitev pri nas. In to je zato, da se dokončno znebimo fašistoidne politike Janeza Janše. To pa lahko naredimo samo skupnimi močmi. Vso srečo pri nadaljnem delu in upam, da bomo čim več sodelovali. Mladi so se v vseh treh valih epidemije obnašali zelo odgovorno, solidarno do družbe, saj so se izobraževali na daljavo in s tem izogibali socialnim stikom. Sedaj je čas, da družba izkaže solidarnost do mladih in jim omogoči, da hodijo v šole in na fakultete. Ni pa samo to pomembno. Pomembno je, da se zavedamo, da so mladi naša prihodnost. In je treba preiti od besed k dejanjem tem mladim omogočiti osamosvojitev. To pa lahko storimo v treh korakih. Prvič, zagotoviti moramo sodoben izobraževalni sistem, ki odgovarja na izzive, ki nam jih prinaša nova tehnologija, podnebne krize in tako naprej. Zagotoviti moramo dostop do neprofitnih stanovanj, najemnih, zelo nizko najemnino in pa seveda zagotoviti pogoje za stabilne zaposlitve in okolje, v katerem se spodbuja podjetnost mladih. Hvala lepa predsedniku Marjanu Šarcu za njegov pozdravni nagovor, spodbudne besede in tudi nekaj napotkov, verjamem, da se jih boste držali. Hvala pa tudi Ireni, Luki in Branetu za njihove pozdravne besede. Preden pa kadar zares predamo vam mladim, je moja dolžnost tudi ta, da vam dam nekaj tehničnih napotkov, kako bo današnji zbor potekal. Najprej naj sporočim, da mi iz verifikacijske komisije sporočajo, da je zbor sklepčen, saj na njem dovolj prisotnih mladih članic in članov. Vse prisotne na današnjem dogodku naprošam, da v svojem profilu uporabljate ime in priimek, tekom celotnega dogodka pa imajte vklopljeno tudi kamero. Mikrofon naj ostane izključen, razen takrat, ko vam je dana beseda za razpravo. K razpravi se prijavite tako, da ob pozivu upišete v čet svoje ime in priimek, tako, da je vidno vsem udeležencem dogodka. Celoten dogodek se snema. Vsa glasovanja, ki bodo danes potekala, so v celoti anonimna, kar pomeni, da vaših glasovanj ne vidi nihče izmed udeleženih, tudi ne administrator današnjega Zoom srečanja. Vsako glasovanje bo trajalo 30 sekund in bo vnaprej napovedano. Prosim, da ste na to pozorni. Ob pričetku glasovanja se bo na vašem zaslonu prikazalo okence z vprašanjem in možnim glasovanjem. Odločitev izberete sami po lastni presoji. Po 30 sekundah, ko se glasovanje zaključi, se bo za kratek čas na zaslonu prikazal tudi okence z rezultati. Do glasovanja imate pravico vsi prisotni članice in člani podmladka LMŠ, torej tisti, ki ste stari med 18 in 30 let. Vsi ostali vabljeni udeleženci na današnje srečanje, ki pa ste starejši od 30 let, boste oziroma bomo ob vsakem glasovanju strani gostitelja za ta čas poslani v waiting room oziroma v čakalnico. Po koncu glasovanja pa se bomo lahko spet pridružili dogodku. Vse to bo opravil administrator sam. Glasovali boste danes o ustanovitvenem aktu, programu, volili boste predsednika ali predsednico, potrdili podpredsednika ali podpredsednico in izvolili tri člane nadzornega odbora. Da res lahko predam kadar in besedo vam,
moramo še potrditi današnje delovno predsedstvo. Predlagam, da za delovnega predsednika imenujemo Žigo Papeža, za dva člana pa Žana Potočnika in Karmen Vrtačnik. Če ima kdo kak drug predlog z besedo na dan, če ni drugih predlogov, potem sklepam, da je moj predlog potrjen in je delovno predsedstvo imenovano. Od tega trenutka dalje bo ustanovitveni zbor vodilo delovno predsedstvo. Besedo predajam Žigi, še prej pa mi dovolite, da vam zaželim uspešno delo na današnjem ustanovitvenem zboru in vse dobro v prihodnosti UPI-ja. Srečno! Hvala za besedo. Tudi sam vas najprej vse lepo pozdravljam. Podpredsedniku stranke, gospodu Igorju Žavbiju, pa se zahvaljujem za otvoritev zbora in za podana navodila. V okviru te točke nadaljujemo z imenovanjem zapisnikarja in overiteljem zapisnika današnjega zbora. Za zapisnikarja je predlagan Matic Erdani, za overiteljico zapisnika je predlagana Jelena Pavlovič. Sprašujem, ali kdo takšnemu predlogu nasprotuje? Ugotavljam, da ni nasprotovan, zato sta zapisnikar in overiteljica zapisnika imenovana. Prehajamo na tretjo točko dnevnega reda in sicer sprejetje ustanovitvenega akta podmladka organizacije UPI. Ustanovitveni akt predstavlja pravno podlago za delovanje podmladka in podlago za voljene in imenovane funkcije v naši organizaciji. Besedo za predstavitev omenjenega akta dajem Luki Špoljarju. Pozdravljeni. Na kratko nekaj besed o ustanovitvenem aktu podmladka stranke LMŠ, oziroma tako imenovane organizacije UPI. Pravno podlago za njegov sprejem predstavlja 12. člen statuta stranke LMŠ in pa sklepi, ki jih je sprejel izvršni odbor stranke. Pri oblikovanju besedila akta smo upoštevali zakonodajo z področja političnih strank, javnega interesa v mladinskem sektorju, predvsem pa statut stranke LMŠ. Ravno slednje predstavlja izhodišče za ustanovitveni akt organizacije UPI in se smiselno uporablja v primeru vprašanj, ki jih ustanovitveni akt ne ureja. Organizacija UPI bo združevala člane stranke med 16. in 35. letom starosti. S pristopno izjavo se bo član podmladka zavezal k spoštovanju določil ustanovitvenega akta in pa sprejetega programa. V nasprotnem primeru pozna ustanovitveni akt tudi institut zavrnitve vpisa člana in pa izključitev člana. Najvišji organ podmladka je zbor članic in članov, nato pa ima podmladek še izvršni odbor, ki ga sestavljajo predsednica ali predsednik, podpredsednica ali podpredsednik, glavni tajnik, vodja programskih usmeritev in vodja terenske mreže. Poleg naštetih bo nad delovanjem podmladka bdel tročlanski nadzorni odbor. Ustanovitveni akt podrobneje določa pristojnosti in naloge posameznih kolegijskih in individualnih organov podmladka. Predsednika in podpredsednika organizacije UPI ter člane nadzornega odbora izvoli zbor članov, ostali pa so imenovani. Mandat vseh omenjenih traja 2 leti, so pa nekateri vezani na mandat predsednika podmladka. Če se bo v prihodnje pokazala potreba po nadgradnji ustanovitvenega akta, bomo slednjega nadgradili tako, da bo zadostil vsem novo nastalim pričakovanjem in pa potrebam v praksi. Zaenkrat pa predstavlja super izhodišče za pričetek malce bolj organiziranega dela mladih znotraj LMŠ. Z današnjim sprejemom ustanovitvenega akta, ki predstavlja formalno pravno podlago za delovanje organizacije UPI, bo slednja tudi uradno ustanovljena. Hvala. Hvala, Luki, za to predstavitev. Sedaj bomo v sprejetju ustanovitvenega akta tudi glasovali. Glasujete tako, da na ekranu kliknete za ali proti. Pripravljamo se na glasovanje.
Imamo nekaj tehničnih težav, tako da samo nekaj sekund in bomo pripravljeni. Tako, glasovanje poteka. Glasovanje je končano. Ugotavljam, da je ustanovitveni akt soglasno sprejet. S tem je UPI tudi uradno ustanovljen. Čestitke. Prehajamo na četrto točko dnevnega reda in sicer sprejetja programa. Program je osnova za naše delovanje, seveda pa ni vse. Program je tudi živa zgodba, ki jo je potrebno posodabljati, zato bomo vaših predlogov vedno veseli. Trenutni program pa temelji na petih točkah. Stanovanja, zaposlovanje, razvoj, družbena aktivnost in okoljska ozaveščenost. Torej mladi za mlade. Več podrobnosti pa bo predstavil Jakob Kužnik, ki mu predajam besedo. Najprej bi se rad zahvalil vodi delovnega predsedstva za besedo in vas vse lepo pozdravil. Normalen flat za normalen denar. Šiht, da lahko samostojno živimo. Močnejši glas pri odločitvah o nas. To so le tri, a ključne zahteve mladih. Mnogi izmed nas se srečujemo s socialno-ekonomskimi razmerami, ki ne omogočajo kakovostnega življenja. Kaj šele vizije dobre in varne prihodnosti? Gotovo je krivo tudi to, da smo mlajši prepogosto izključeni iz odločanja na ravni državne politike. Zato potrebujemo močnejši glas. In skupaj se nas sliši glasneje. Le skupaj bomo lahko aktivno soustvarjali procese političnega odločanja. UPI smo pod mlade KLMŠ. Smo politična organizacija. Smo skupnost mladih, ki temelji na različnih osebnih, verskih in liberalnih prepričanjih. Organizacija UPI je tako prava izbira za vsakogar, ki si želi soustvarjati politike, ki bodo reševale težave mladih. Vsaka generacija je in bo živela drugačno mladost, svojo mladost. Zato smo mladi tisti, ki najbolje poznamo svoje stiske in težave. Zato je tudi prav in odgovorno, da sami iščemo, ponujamo in ustvarjamo rešitve.
Dolžnost države in vsakokratne oblasti pa je, da nas pri tem uresničevanju rešitev podpre in nam zaupa. Organizacija UPI in njen program sta rezultat številnih srečanj mladih članov stranke LMŠ. Stranke, ki je prepoznala, slišala in razumela naše potrebe. Zato je program naša skupna zgodba, naša skupna vizija prihodnosti, za katero stojimo in za katero se bomo borili. Naš program temelji na 5 stebrih. Njihov skupni imenovalec je razvoj, napredek in seveda boljša prihodnost mladih. Uresničitev in izvedba tega programa bi nam zagotovila lažji prehod v samostojnost in zrelost. Ne samo pravno, pač pa tisto, ki zares šteje. Realno samostojnost. Danes mladi pri iskanju stanovanja nimamo ravno pestre izbire. Dostopno nam je življenje pri starših, preplačana luknja, predrag luksus. Dostopnih in primernih stanovanj pa kronično primanjkuje. Stanovanjski krediti so skoraj misija nemogoče. In to rešujemo s prvim stebrom našega programa, stanovanjsko problematiko. Je šiht samo zato, da preživimo? Ne, ni. Ne bi smel biti. Šiht je zato, da lahko živimo. Živimo. Vsakdan mladih zato ne sme biti zgolj boj za finančno preživetje, brez socialnih in delavskih pravic. Zato drugi steber našega programa. Za omejitev prekarnosti in ustvarjanje možnosti rednih zaposlitev. Za preprečevanje izkoriščanja mladih na trgu dela. Delaj misli, misli delo. Tretji programski steber tako povezuje znanost in gospodarstvo. Ker sta delo in misel povezana, morata biti povezana tudi gospodarstvo in znanost. Gospodarstvo mora brez podrejanja znanosti pričeti izkoriščati njena spoznanja. Država pa seveda mora znanost in izobraževanje primerno ter dostojno financirati. Le tako bomo lahko za mlade in ostale zagotovili več služb z višjo dodano vrednostjo. Politiki od mladih niso deležni prav lepih besed. In to je na žalost razumljivo. Doslej je vladajoča politika namreč le redko pokazala nek pravi interes in zanimanje za mlade. Pogosteje pa smo deležni pokroviteljstva, arogance in ignorance. Vendar pa to ne sme biti razlog, da se mladi odvrnemo od aktivnega političnega udejstovanja. Kajti politika upravlja z našimi življenji, zato moramo tudi mi upravljati življenjem politike. Tako četrti steber programa ponuja rešitve za aktivacijo mladih na politični sceni. Četrti steber našega programa ponuja rešitve, kako vsakokratno vladajočo politiko prepričati, da bo končno začela upoštevati mlade in se truditi za našo dobrobit. Poslušanje, dialog in spoštovanje. Le to bo prineslo zaupanje. In zaupanje bo prineslo volilno udeležbo. Zadnji steber našega programa pa je družba prihodnosti. In ta je v naši viziji zelena in digitalna. Narava nam ne bo več dolgo prizanašala. Ukrepati moramo zdaj. Zeleno je zdaj. Tudi digitalni sistemi nas ne bodo čakali. Zato naj se digitalizira celotna družba. Spodbujati pa moramo tudi visokotehnološka podjetja, ki seveda spoštujejo pravice delavcev in ne iščejo davčnih obvodov. Kot družba se moramo naučiti reči ne goram papirja, ki porabijo gore dreves. Papir dejmo na skrin in pojdimo med zelena drevesa raje na svež zrak, na prijeten sprehod. To je bilo nekaj besed o našem programu in na tej točki bi vas vse naše člane in ostale povabil, da nam posredujete svoje ideje in predloge za reševanje naših težav. Kajti program je živa točka in le, mislim, živa zgodba in le skupaj ga lahko kot tako tudi ustvarjamo. Za konec pa, mladi nismo preprosti. Mladi nismo poceni. Marsikdo nas ne razume. Ja, včasih ne razumemo niti samih sebe. Tako tudi skrb za mlade ni preprosta, ni poceni in kdaj deluje celo nesmiselno. A mladi smo najboljša
najbolj donosna in najvarnejša investicija v boljšo prihodnost. Ne samo za nas mlade, pač pa v boljšo prihodnost za vse. Hvala lepa. Hvala Jakobu za to predstavitev. S tem prehajamo na morebitno razpravo članov zbora. Ker smo nekoliko omejeni s časom, je čas posamezne razprave omejen na 1 minuto. Sprašujem, ali bi kdo od članov želel pri tej točki razpravljati oziroma podati kakšen komentar in v kolikor ja, se zainteresirani prosim prijavite v chat. Ugotavljam, da ni želje po razpravi, zato jo zaključujem. Sedaj bomo glasovali o programu organizacije UPI. Tudi tukaj glasujete tako, da na ekranu kliknete za ali proti. Dajte nam trenutek, da se pripravimo za glasovanje. Še nekaj trenutkov in glasovanje se bo začelo. Tako, glasovanje poteka. Glasovanje je končano. Ugotavljam, da je program soglasno sprejet. Spoštovani, prehajamo na 5. točko dnevnega reda, na volitve v organe organizacije. S tem bomo izvolili predsednico oziroma predsednika, podpredsednico oziroma podpredsednika in 3-članski nadzorni odbor organizacije. Pred tem pa moramo imenovati še volilno komisijo, ki bo volitve v organe organizacije preverila in sporočila rezultate. Predlagani so naslednji člani. Jasna Gerbec kot vodja, Sašo Pajk član, Sandi Pavlovič član. Sprašujem, ali kdo takšnemu predlogu nasprotuje. Ugotavljam, da ni nasprotovan, zato je volilna komisija imenovana. Pred nami je 5.a točka in sicer volitve za predsednico oziroma predsednika organizacije. Skladno s prejetim ustanovitvenim aktom
predsednik organizacije le to predstavlja v javnosti in jo vodi, skrbi za udejanjanje sklepov in stališč zbora članov ter izvršnega odbora organizacije, zboru tudi poroča in opravlja druge naloge, določene z aktom. V roku, razpisanem za evidentacijo kandidatov, smo pravočasno prejeli dve evidentacije. Evidentacija za prvega kandidata je za njegovim soglasjem veljavna, druga kandidatka pa je soglasje dne 1.9.2021 umaknila, s tem pa je postala njena evidentacija neveljavna. Kandidat je torej eden, kandidira Nik Prebil. Predlagam, da se nam kandidat za predsednika kar na kratko predstavi. Izvolite. Spoštovani, lepo pozdravljeni, najlepša hvala za besedo in lep pozdrav vsem skupaj. Zdaj, večina od vas me že pozna, tisti, ki pa me ne, moje ime je Nik Prebil in star sem 29 let. Dej, za večino sem še mlad, nekateri sicer pravijo, da nekoliko prestar v glavi, a vendar tisti, ki me bolje poznate, veste, da se znam tudi pošaliti, a na koncu bo presodil vsak sam. Po izobrazbi sem diplomirani laboratorijski zobni protetik, zaključujem pa tudi magisterski študij mednarodne diplomacije. Trenutno sem poslanec v državnem zboru v stranki LMŠ, kjer sem glasen zagovornik mladih, seveda pa me močno zanimajo tudi evropske zadeve in pa zunanja politika. Za kandidaturo predsednika podmladka LMŠ sem se odločil, oziroma, če rečem, organizacije UPI, zato sem se odločil, ker verjamem v to zgodbo, v zgodbo ustvarjalnosti, zgodbo prihodnosti in zgodbo idej. Torej, zato, ker mi ni vseeno. In ni mi vseeno zato, ker razumem in ni mi vseeno za mlade, ki se borijo za stanovanje, za osamosvojitev, za zaposlitev, za avto, pravzaprav za life. In ker smo mladi, prihodnost te države in seveda tudi Evropske unije, kateri pripadamo, zato moramo narediti ta korak naprej. Da lahko mladi in s tem cela družba prosperira. Mladi smo namreč pomembni in mora se nas slišati. Pa ne samo to, da se nas mora slišati, biti moramo uslišani. In moja vizija prihodnosti in prihodnosti mladih temelji predvsem na napredku. Družba, politika in mi vsi skupaj moramo razumeti, da je vlaganje v mlade pomembno, da vlaganje v mlade ni strošek, ampak je investicija, ki ima na dolgi rok največji donos. Zato bom, spoštovani, ukolikor me boste danes seveda izvolili, vedno zagovarjal in še naprej zagovarjal stališča mladih, vaša stališča, da bomo lahko usmerjeni v napredek in pa boljši jutri, kjer mladi pravzaprav veljajo za gonilo družbe. In jaz lahko rečem samo, da si upam, upajte pa si tudi vi. Hvala lepa. Hvala za to predstavitev. Prehajamo torej na volitve predsednika organizacije UPI. Kandidat za predsednika je Nik Prebil. Glasujte s klikom za ali proti. Torej, pripravljamo se na glasovanje. Dajte nam še nekaj trenutkov. Naj pa še enkrat spomnim, da volimo predsednika organizacije UPI.
Tako, glasovanje poteka. Glasovanje je končano. Sedaj besedo predajam vodji volilne komisije, da nam sporoči rezultate glasovanja. Jasna, izvoli. Hvala za besedo, Žiga. Lep pozdrav tudi v imenu volilne komisije. Ugotavljam, da je bilo glasovanje sklepčno. Prav tako ugotavljamo, da je predsednik izvoljen z 19 glasovi za in 2 glasovi proti. Iskrene čestitke. Hvala komisiji. Skladno s prejetim ustanovitvenim aktom predsednik vodi zbor članov, zato mu najprej seveda čestitam za izvolitev in ga prosim za kratek nagovor. Potem pa tudi prosim, da kar prevzame vodenje zbora do zaključka tega dogodka. Spoštovani, počaščen sem, da ste me izvolili za predsednika in seveda hvala vam za to. Želim si in pa tudi verjamem, da bom upravičil vaša pričakovanja. Vsem sem na voljo, vedno me lahko kontaktirate kdajkoli, kjerkoli in tudi za karkoli. Saj moramo to zgodbo ustvarjati skupaj. In ravno ustvarjalnost je ena glavnih oblik vsakega in glavnih odlik vsakega, iz ustvarjalnosti pa izhajajo ideje. In upi smo s tem osredotočeni naprej, delujemo pa zdaj. Trdno sem prepričan, da mladi razumemo in pa čutimo temeljne vrednote, na katerih je nastala Evropska unija. To so solidarnost, demokracija, pravna država, spoštovanje človekovih pravic in spoštovanje različnosti. In ravno različnost je tista, ki nas oblikuje tako edinstvene. In to smo tudi mi vsi skupaj, to je Slovenija in te vrednote spoštujemo. In kot rečeno, želim si, da delamo skupaj, da Sloveniji in izven nje pustimo nekaj, nekakšen pečat, pečat tistega, ki ne, da se je samo boril za mlade, ampak je tudi bil del spremembe. Te pa bodo seveda s trdim delom in pa aktivnostjo vseh nas tudi mogoče. In dragi upi, ja, prihodnost se piše v tem trenutku. Hvala lepa. Tako smo nazaj in prehajamo na peto B točko dnevnega reda. Še enkrat se vam vsem zahvaljujem za izkazano podporo, sedaj pa bomo volili podpredsednika oziroma podpredsednico UPOV. Po sprejetem ustanovnem aktu predsednik skladno z 18. členom tega akta predlaga podpredsednico oziroma podpredsednika. Voli pa jo zbor. Zato kot novoizvoljeni predsednik za podpredsednico organizacije predlagam Špelo Trobec, ki pa seveda tudi vljudno prosim za kratko predstavitev. Špela, izvoli. Lepo pozdravljeni. Najprej naj se zahvalim predsedniku Niku Previlu za izkazano zaupanje,
Moje ime je Špela Trobec, po izobrazbi sem diplomirana literarna komparativistka in diplomirana slovenistka. Zaposlena sem v poslanski skupini Lista Marjana Šarca, opravljam delo strokovne sodelavke. Sem tudi članica programskega sveta RTV Slovenija, trenutno sem pa na porodniškem dopustu, po zimi sem postala ponosna mlada mamica. Tako kot večina mladih se tudi sama v današnjih družbenih razmerah pogosto znajdem v težkem položaju. Dan danes mladi na teh nelahkih poteh resnično potrebujemo pogum, da si kljub vsem glasnim krikom in namerni ignoranci trenutne vladajoče garniture sploh upamo zreti v prihodnost, zreti z optimizmom. No, zato potrebujemo še več poguma. V tem trenutku mladi žal nimamo sogovornika, ki bi nam prisluhnil, kaj šele, da bi nas slišal ali uslišal in dejansko izboljšal težavom položaj mladih. A kljub vsemu ne smemo odnehati, ne sme nam biti vseeno, kaj počnu z nami in našimi načrti za osamosvajanje. Zato bomo še naprej še glasneje opozarjali na skrb zbujajoč položaj mladih. Razmere so kaotične na področju stanovanjske problematike, trga dela, obsojeni smo na prekarne oblike dela. Zdravstveno krizo so se poglobile tudi socialno-ekonomske stiske. Za boljšo prihodnost bomo UPI aktivno pristopili k reševanju vseh vprašanj, ki nagovarjajo tako nas mlade, posledično pa tudi ostale generacije. Ne smemo pozabiti, da ima zadovoljstvo mladih, recimo temu multiplikativne učinke. Hkrati bomo opozarjali na vse nesprejemljive prakse, ki so postale prava stalnica našega vsakdana. Delali bomo korak za korakom, želimo si, zato si bomo tudi prizadevali, da mladi postanemo popolnoma enakovreden sogovornik vladajočih in institucij ter vključeni v procese odločanja pri vprašanjih, ki so povezana z nami. Mladi razmišljamo o prihodnosti, mladi imamo jasno vizijo, v kakšni družbi želimo živeti. V družbi, ki nam bo omogočala kakovostno življenje in svetlo prihodnost. Da zmoremo, smo že nedolgo nazaj dokazali. Tudi naš glas se lahko sliši. In trenutne politične razmere kličejo k še aktivnejšemu sodelovanju in povezovanju mladih. Zato bodimo glasni, le tako bomo slišani. Zato bodimo vztrajni, le tako bomo kaj dosegli. Hvala. Špela, hvala lepa. Glasovali bomo o omenjeni kandidatki za podpredsednico organizacije. Sedaj pa se pripravljamo na glasovanje in seveda nekaj trenutkov predno začnemo. Tako smo nazaj, nekaj trenutkov bomo še počakali, predno pričnemo uradno z glasovanjem. Samo v pojasnilo, zakaj imamo tale malo daljši zamik. Namreč med nami so tudi članice in člani, podporniki, ki so starejši od 30 let in te nimajo pravice glasovanja na današnjem kongresu in jih seveda zato med glasovanjem umikamo. Tako sedaj pa bomo pričeli z glasovanjem. Glasovanje poteka, prosimo glasujte. Tako, glasovanje je uradno končano.
Sedaj pa besedo predajam vodji volilne komisije, da nam sporoči rezultate glasovanja. Jasna, izvoli. Hvala za besedo. Volilna komisija ugotavlja, da je bilo glasovanje sklepčno. Prav tako ugotavljamo, da je bila podpredsednica izvoljena z 18 glasovi za in 3 glasovi proti. Iskrene čestitke Špeli. Hvala, Jasna, tudi tebi, hvala celotni komisiji. Špela, tebi pa čestitke tudi z moje strani, čestitke strani celotne ekipe in seveda uspešno skupno sodelovanje še naprej. S tem prehajamo na zadnjo in sicer 5C točko dnevnega reda, volitve nadzornega odbora organizacije. Nadzorni odbor sestavljajo 3 člani. 3 člani, ki bodo kasneje na eni izmed svojih prvih sej izvolili tudi predsednika. V roku razpisanem za evidentacije so prispele 4 pravilno izpolnjene evidentacije in 2 neveljavni. Veljavne evidentacije so Eva Globokar za članico nadzornega odbora, Marcel Tahirovič za člana nadzornega odbora, Gregor Rus prav tako za člana nadzornega odbora in Nina Anžič za članico nadzornega odbora. Kot omenjeno, so skladno z ustanovnim aktom prosta zgolj 3 mesta, zato bomo v nadzorni odbor v nadzorni odbor izvoljeni tisti 3 kandidati, ki bodo prejeli največ glasov. Glasovali bomo tokrat malce drugače in sicer o vseh 4 kandidatih skupaj. Glasujete tako, da na zaslonu kliknete okvirček pred tistim kandidatom, katerega želite izvoliti v nadzorni odbor organizacije UPI. Glasujete pa, kot rečeno, še enkrat lahko zgolj in samo za 3 kandidate, vkolikor boste glasovali za 4, bo vaše glasovanje neveljavno. Sedaj pa se zopet pripravljamo na glasovanje. Tako, spoštovani, evo, samo še nekaj trenutkov mi sporočajo z tehničnih služb in glasovali bomo o nadzornem odboru. Tako, začenjamo z glasovanjem. Glasovanje poteka. Tako, glasovanje je končano. Sedaj pa spoštovani, komisija potrebuje še nekaj minut, da preveri glasovanje za posameznega kandidata. Ta čas pa si poglejmo sporočilo iz mednarodnih voda, ki ga nam, upam, namenja Evropska liberalna mladina. Thank you from on behalf of the LIMEC Bureau. I'm Ines, I'm the Outreach and Cooperation Officer in the LIMEC Bureau, which is the European Liberal Youth. We're an umbrella organization of liberal youth organizations. In total, we have around 60
organizations all across Europe in 40 different countries, and we represent over 250,000 young people across Europe. We're in close contact with Renew Europe in the European Parliament, and as we're the youth, we're of course also in close contact with the ALDE party, and we work with them. So what do we stand for? We want to promote liberal values across Europe. We want to connect our youth organizations, enable cooperation, because as we've seen in the corona crisis, a lot of things cannot be dealt with on the nation state level. There needs to always be some European solution thought with it. And together we can always use synergies and use our own knowledge to help each other out. We have certain projects, like cooperation projects, where we had great success with connecting our youth organizations and then having impact on a policy level to pursue these liberal youth's voices and to make them heard on a national level. Of course, this is a very exciting Congress for you, and I'm very, very happy that we got the invitation for it. And I'm also looking forward to cooperating in the future. If you have any more questions about LIMEC, what LIMEC is, what we do, we have our new website, limec.eu. And there's a lot of information on it, on membership. We also have the option of individual membership. But also feel free to reach out if you have any questions. I'm always happy to answer. Yes, so I wish you a very successful Congress and great discussions. And I'm really looking forward to hearing from you in the future again. Bye. Tako, hvala lepa. Besedo pa še tokrat najverjetneje zadnjič predajam vodji volilne komisije, da nam sporoči rezultate glasovanja članov za nadzorni odbor. Jasna, izvoli. Hvala za besedo, Nik. Tudi tokrat ugotavljamo, da je bilo glasovanje sklepčno in prehajam na rezultate. Za člane nadzornega odbora sta bila izvoljena dva kandidata, in sicer Eva Globokar z 19 glasovi in pa Gregor Rus z 20 glasovi. Dva kandidata sta prejela enako število glasov, zato bomo glasovanje o teh dveh kandidatih ponovno ponovili. Glasovali bomo o Marcelu Tahiroviću in Nini Anžič. Nik, predajam ti besedo. Hvala še enkrat. Tako, ponovno bomo glasovali, torej kot rečeno, o dveh kandidatih, ki sta dobila na glasovanju enako število glasov. Torej, kot prej, glasujete tako, da kliknete kvadratek pred imenom kandidata, katerega želite izvoliti v nadzorni odbor. Kandidat, ki bo tokrat prejel najvišje število glasov, bo tako postal tretji član nadzornega odbora organizacije UPI. Sedaj pa samo trenutek, da preverimo, ali imamo glasovanje že pripravljeno.
Hvala lepa. Sporoča mi, da potrebujemo samo še nekaj trenutkov, da ponovno pripravimo glasovnico za glasovanje, ki se vam bo kot do sedaj prikazala na ekranu. Tako, ko bo pa nadzorni odbor seveda ustanovljen, bo s svojim delom pričel delovati takoj. Vsi trije člani, ki bodo danes izvoljeni, bodo na prvi seji izvolili svojega predsednika, ki bo nadzorni odbor podsem neodvisno od ostalih organov organizacije seveda tudi vodil in organ kot organizacijo UPI seveda tudi nadzoroval. Samo še nekaj trenutkov, se opravičujemo za te tehnične težave. Zgolj samo še eno obvestilo pred glasovanjem. V primeru, da bi tudi tokrat bilo glasovanje izenačeno, bomo glasovanje morali opraviti na drugačen način in sicer preko žreba, saj nam tako določa statut stranke. Sedaj pa mi sporočajo, da je glasovanje pripravljeno in pričenjamo z glasovanjem. Glasovanje poteka. Glasovanje je končano, preden pa še zadnjič predam besedo volilni komisiji, pa samo še en kratek predah. Izvolite. Tako, glasovanje je zaključeno. Jasna, predsednica volilne komisije, izvoli še zadnjič. Hvala za besedo. Upam, da tokrat res zadnjič. Ugotavljamo, da je bilo glasovanje tudi tokrat sklepčno. Za člana nadzornega odbora je bila z 11 glasovi izvoljena Nina Andžič. Iskrene čestitke vsem trem članom nadzornega odbora in v imenu volilne komisije iskrene čestitke vsem danes izvoljenim in uspešno delo še naprej. Nik, vračam ti besedo. Jasna, hvala lepa. Celotni volilni komisiji se zahvaljujem za njihovo delo. Seveda vsem članom nadzornega odbora, Ivi Globokar, Gregorju Rusu in pa Nini Andžič, pa seveda iskreno čestitam in pa vam želim uspešno nadzorstveno delo še naprej. Preden res zaključimo, pa si poglejmo še spodbudne besede naših mladih kolegov, mladinskih organizacij, ki nam izražajo podporo. Mladi se v Sloveniji soočamo s stanovanjsko problematiko. Problematika, ki je v zadnjem obdobju prerasla v stisko marsikaterega izmed nas.
UPI predlagamo bolj konkretne, bolj odločne in bolj ambiciozne rešitve na področju stanovanjske problematike mladih. Mladim želimo ponuditi cenovno bolj dostopna stanovanja, do katerih bodo prišli lažje, do katerih bodo imeli izbiro in na podlagi katerih bodo lahko soustvarjali svoje družbeno življenje, razvijali svojo družino, svoje potenciale in svoje aktivnosti. Pomembno je, da mladi ne obupajo. Rešili bomo svoje stanovanje. Lepo zdrav iz Ajdovščine in prav lepa hvala, da ste Inštitut za mladinsko politiko povabili na današnji dogodek, ter da lahko spregovorimo besedo ali dve o zaposlovanju mladih. Mladi so na področju zaposlovanja že dalj časa opaženi kot ranljiva skupina. Vzroke za to lahko iščemo predvsem v dveh smislih. Eno je, da se izobrazbena struktura mladih ne ujema s povpraševanjem kadrov na trgu dela, drugi razlog pa je, da mladi prihajajo na trg dela brez izkušenj. A po drugi strani imajo mladi vrednote, kot so prilagodljivost, dinamičnost, ne nazadnje znajo upravljati z najrazličnejšimi družbenimi mediji in kanali, so digitalizirani in lahko te vrednote oziroma ta znanja potencialni delodajalci dobro izkoristijo. Pomembno pa je, da mi te vrednote tudi predstavimo zaposlovalcem, da mi to dodano vrednost mladim predstavimo kadrovnikom. Še bolj pomembno pa je, da jih mlade že od samega začetka aktivno vključujemo v procese oblikovanja kadrov. Kaj to pomeni? To pomeni, da mlade vabimo v počitniško delo, vabimo, da se udeležujejo programa Senčenje na delovnem mestu. Vsi ti programi so programi, ki jih lahko izvajajo občine, programi, ki jih izvaja lokalna skupnost. In tukaj vidimo mi vašo dodano vrednost. Pojdite do vaših županov, pojdite do vodij oddelkov za družbene zadeve, predstavite jim programe, ki obstajajo, predstavite jim programe, ki se že izvajajo v nekaterih občinah. Bodite aktivni, povabite ne nazadnje tudi nas, ki imamo ta znanja in izkušnje k sodelovanju, ter skupaj poiščimo rešitve, da mladim tkamo pot v uspešno zaposlovanje, ter tako mlade vključimo v naše družbeno življenje, ter s tem jim damo pomembno lekcijo, da so pomemben del naše družbe, ter da lahko soustvarjajo našo prihodnost. Zato, dragi obiskovalci, bodite aktivni, bodite drzni, upajte si pogledati izven okvirov, predvsem pa poiščite pomoč, lahko tudi pri nas, z veseljem vam bomo pomagali in bodite sprememba, ki si jo želite v svojem okolju. Srečno! V preteklem letu se je praktično cel svet ukvarjal z epidemijo novega koronavirusa, druge teme in problemi držav so bili potisnjeni na stranski tir. Med drugim smo v tem času pozabili na okoljske in podnebne težave, na škodo, ki smo več let prizadejali naravi. Suše, poplave, požari, vročinski valovi in plastika v oceanih so le nekatere izmed posledic dolgoletnega zanemarjanja tega področja in neustreznih okoljskih oziroma podnebnih politik. Mladi se zavedamo tega problema in prav vsak izmed nas lahko s svojimi dejanji največ pripomore k izboljšanju stanja na tem področju. Zato dobro premisli, v kakšnem svetu si želiš živeti in predvsem kakšnega želiš pustiti za seboj. Bodi sprememba danes, ker jutri bo prepozno. Prva stvar, ne ubite si svoje želje po delovanju sami s predolgimi sestanki. Naj vaši sestanki ne trajajo več kot 45 minut. Vedno preuprašujte avtoritete, ne imeti nekoga za avtoriteto in za nezmotljivega, samo zato, ker je pač na neki visoki funkciji. Treba se opirati tudi ljudem, ki so nam najbližji, če se ne strinjate s tem, kako delujejo. Tretjič, povezvati se z različnimi gibanji, iti na ulico, delati teren, probavati, delati napake in potiskati v družbo v smeri neke socialne pravičnosti in potem vedno, ko se zmaga, proslaviti. To mislim, da je recept za kakršnokoli politično delovanje, ne samo delovanje mladih. V dobi napredujoče globalizacije mora biti tako sedanjost kot prihodnost usmerjena v digitalno in tehnološko gospodarstvo.
Napredne digitalne tehnologije omogoča oblikovanje novih poslovnih modelov, razvoj novih izdelkov in storitev ter povečana učinkovitost, ki pripomore k širšemu družbenemu in gospodarskemu razvoju. Digitalizacija prav tako spodbuja varstvo okolja, ohranjanje narave, krožnost in pozitivne podnebne spremembe. Država mora odigrati svojo razvojno vlogo in tudi nam mladim ponuditi različne možnosti uresničevanja podjetniških idej, ki rešujejo izzive prihodnosti. Morda omenjene politike na prvi pogled niso povezane z mladimi. Gotovo pa si mladi želimo še naprej živeti v državi, ki stavi na razvoj. Ravno zato UPI zahtevamo ambiciozno, učinkovito, pravično digitalizacijo ter spodbujanje podjetij, ki razvijajo tehnologije prihodnosti in priložnosti za mlade. Mladi smo prihodnost te države, v katero moramo investirati. Mladi smo prihodnost, mladi smo rešitev. Saj mladi želimo, znamo in zmoremo. Spoštovani mladi člani, spoštovani kolegi, UPI. Prišli smo do zaključka današnjega ustanovitvenega zbora. Najprej se vam jaz osebno, kot seveda tudi celotna ekipa, ki je danes tukaj delala, se vam zahvaljujem, da ste si vzeli čas in bili danes z nami. Ste del naše zgodbe in zato tudi nepogrešljiv del. Že sedaj vas vljudno vabimo, da povabite svoje prijatelje, kolege, znance, da se nam pridružijo in da prihodnost ustvarjajo skupaj z nami. Do te točke smo prišli, ker nam ni vseeno, ker si upamo in upali si bomo še naprej. Srčno upam, da se lahko v kratkem srečamo seveda tudi v živo, se pogovorimo, kaj dobrega pojemo in seveda tudi kaj dobrega popijemo. Osebno pa bi se rad zahvalil še vsem tistim, ki ste kakorkoli danes pomagali pri organizaciji tega dogodka. Velika zahvala seveda predsedniku naše stranke, gospodu Marjanu Šarcu. Zahvala tudi podpredsedniku stranke, gospodu Igorju Žavbiju in najvsazadnje generalni sekretarki naše stranke, gospe Jani Zorman Macora, ki nas je ves ta čas prenašala, ki nam je posredovala svoje ideje, poglede, ki nas je bodrila in seveda brez vas vseh danes ne bi bili tukaj, kjer smo. Hvala vam za to. Vam, dragi mladi kolegi, pa lahko zaželim samo še prijetno soboto in ostanite zdravi. Ustvarjamo prihodnost s skupnimi idejami. Upisi. Srečno.